Milana Šuce ti politiki. Svi su isti, samo svoje debelo ruske bio. Pšš, pravi sebe u redu. Nekega dne buš sve u redu. Sebe u redu, nekega dne daje, ko bom umrla. In kaj je bo to? Kaj? Ja. Kdaj boš umrla, da bo vse vedel? Kaj pa naj naredim? Ja. Kandidiraj in spremeni svet. Kaj ti misliš, da bo mene ta mafija zdrav spustila? Oni no benga ne spustijo zdrav, za katerega mislijo, da je bo stran od korita spodil. A misli, ravno ti zanje žeka, da živimo v demokratični državi, ki ima vsi enake prilice in pogoje? To se sam tak reče. Kaj? Čakaj, Marja. Jaz sem ti vril. Jaz sem ti popolnoma zato. Ti si ista kot si ti politiki, ki so te zdaj razgurili. Ista si, da veš. Ista, da sem. Ja, nisi ti rekel, da živimo v demokraciji. Veš, da si ista. Zakaj pa ti ne kandidiraš? Jaz? Ja, ti ja. A nisi rekel, da živimo v demokraciji, ne? Si, ja. Ampak ti, ne. Ko bo čas pravi, ko bodo okoliščine prave, ko bo tok pravi, takrat, takrat bom kandidiral. In kdaj bo to? Ja, ne vem, ko bom dobil znamenje. Enaj, v tvojem horoskopu piše, da je napočil čas za nove izzive. Res? Ja, čas in okoliščine so odlične za velike življenjske podvige. Res? Ja, žal pa nič ne piše o toku. Vidiš? Ja, to pomeni, da je z njim gotovo vse v redu, ne? Ja! Ampak... Ampak jaz bo ja premlad pa prelep tudi za to. Za kva? Za politiko. No, tak lep tudi nisi, veš. Ej! Ja, lej! Prej si bil tak glasen, da nisem tako, kot sem rekla, zdaj, ko imaš pa znamenje, dovoljene strani horoskopa, da ne upaš kandidirati. Okej, okej, bom kandidiral. Sem škoda, ko ni letos volitev. O, pa so. Kaj so? Ja, volitve, to še jaz vem. Kje pa? Ja, tega pa ne vem. V nedeljo so volitve za poslance v Evropskem parlamentu. Čez poletje parlamentarne volitve, jeseni pa še lokalne volitve. Ja, lepo, ne? In na kjeri boš kandidiral? Na tistih, ko bo manj gužve. Resno misli. Jaz tudi. Ok, pa boš pa kandidiral za poslanca v Evropskem parlamentu. Poslanec? Jaz bom poslanec? No, sem če te izvolil. Upam, da sploh ne izpolnjujem pogoja, da bi lahko kandidiral. Lej, si polnoleten? Ja. Si državljan ene izmed 28 članic Evropske unije? Ja. In si člen stranke? Ne, in tudi noče biti. Ok, v redu, se lahko kandidiraš kot neodvisen kandidat s podporo voljivcev. Kot kaj? Joj, nec, kak si ti za cajtom? Zdaj je najbolj moderno ravno to, da si neodvisen kandidat. Ajo? Ja, in naj takoj ti dam svojo podporo. Ajo? Ja. Ja, hvala. In jaz rabim prvo videti njegov program, potem dobi mojo podporo. Ajo? Ja. Joj, Tina, kak si pa ti za cajtom? Zdaj je najbolj moderno ravno to, da nimaš programa. Kaj ćeš ljudem nekaj obljubljati, če tega pa sploh ne misliš izpolniti, ne? Ajo? Nehita. Ok, dobro, ampak kakorkoli, sam ne moš kandidirati, listi morate biti najmanj trije kandidati. In kje bo zdaj našel še dva bedaka, da bi kandidirala? Ena. Dva. Tri. Mislim, da nimaš da znarja, da bi jaz kandidirala. Polona, če skoči z mosta tvoja prijatelj, mora skočiti tudi ti. Sploh pa, če boš izvoljena, boš itak imela ful lepo plača. Ja, to že. Samo v Bruslju imajo skozi neko bedno vreme. Drugač, Evropski parlament je v Štrasburu, v Franciji. V Bruslju imajo bolj srečanja pa vse v dvoru. A ja, no, bolj za mi, zato ker meni vlaga vedno sesuje frizuro. Ok, trije smo. Kaj pa zdaj? Zdaj imaš pa podporo voljivcev. Aha, ja, koliko ljudi pa je pol to? 3000.
to ni tak velik, no. A čakaj, to komaj tudi ni, ne? Ja, pa bomo že. Ok, no, tu bo polončka zritala. Jaha? Ja, potvoro. A, ja, to, ja, ok, ni problema. No, prid. Evo, pusti se, zdaj pa rabi nec vašo pomoč, rabi vašo potvoro, kira bi ga volila, lejte kak je lep, no. Kira bi ga volila, ker roke v zrak, prosim, kira bi ga... Samar, to so... To je politika, ne pa zmenkarije. Ja, sej, to je politika. Prvo vides, pa bo povedal nekaj belari, pa pa če bomo imeli še čas, bo povedal, kam si dela, če bo izvoljen, ne? No, zdaj pa še rake gaš za našo Tino, kjera bi za njo volila, da dobimo podporo. Ramo 3000 ljudi, lej, da je lepa, pametna, nasmejana. No, kroke gor, no, nec malo mišice pokaž. Ej, me se zdi, da imamo dost, ne? Glas gore pa dol. Čaki, še enkrat. 200, še enkrat, 1000, še enkrat, 2000, pa še, le, 1000 za druge, 3000, evo, imamo dost. Ok, kaj zgora pa dol, podporo imamo. Kaj pa zdaj? Zdaj ima program, pa zato še imamo cajt. Ja, Tina, glede na to, da si toliko pamet, da bi mogla bi rabila pa karte, se pa rad meni jih izuči hoditi na fešte. Na fešte? Ja, družiti se moramo z ljudmi, da bodo više pripravljali posao, jedna sem tako. No, verjetno, jaz sem to imaš kar prav, ja. Ja, itak doma. No, okej, jaz bom uštimala stran na Facebooku, pa še spletno stran. Ja, pa Dinarčka bom probala dobiti od donatorjev. Ti, Tina, ti ima naredi program, okej? Super, imam ful ideje. Veš, tako si mislila, da bi malo drugače kaj na kmetijstvu, pa kaj bi lahko sve so štere? Okej, naredi nekaj na dve strane, redi? Tve. Ja, program mora biti jasni in enostaven, da ga še moja 81-letna babica zastop, ki ne sliš vsake druge besede. Nec, ti bi rad, da jaz napišem program, da ga bo zastopila tvoja babica, 81-letna, ki ne začuje vsake druge besede. Ja, ja, ja. A nisem bi to malo prej rekel, a? A čakaj, Tina, kaj ti to ne sliš vsake druge besede? Oj, oj. Le, sploh ni panik, gledajte, bom predal tako malo babico odrasti, nekdo me spiri na ušes in pa vsake tretje besede ne sliš. Okej, okej, to mi je čisto en. Program aj tako ben ne bere. No, vidiš. Dobar, vredo bom nekaj naredila, v dvih stranih. Ja, no, kaj pa jaz naredim? Ti nejc, ti pa bod sam lep, pa ti, da ne boš škode naredil. Draga moja, začeli smo s kampanjo. S čim? Kaj sem rekla? Okej, bom ti. Ja, pa kaj še? Ne, pa lep bom. Živ punce, kako ste? Evo, te volne na delu. Da, zelo pa slikujem za Snapchat. Sem mali. Evo, ful ste lušne, bom dal na listo. Okej, plakatke, ja. Plakate imamo, na netu smo tudi prisotni, sa še ni tega pravega odziva. Zdaj pa čakam na program. Zakaj, če si čuji rekel, da ga sploh ne rabim? Ja, sej v bistvu ga ne, ker tudi tisti, ki ga imajo, ga dejansko nimajo. Glej, gre za znanstveno-fantastični esejček o problemih in potencijalnih rešitvah. In to je to. Okej, imam ga. Imam program. Je, končno. Ful dolg je trajal, kaj dena to, da imamo samo dve strani. A ti veš, koliko je težko napisati program na dveh straneh? Eli, imela sem ful idej in potem sem jih mogla sproti krajšati in sproti prilagajati in pa nekaj drugo smisla... Kuj, sam ne nismo imela problemov. Ja, a mi vada zdaj ta program, da se... Izvoli. Pa to je super. Hvala. Ha? Mislila sem, da je super to, ker je cel program na enem naški listu. Jaj? Ja, tako bomo prišli v medija, ne? Ja, kot neresna lista. Neresna lista? Ja, super ime za našo listo. Neresna lista? Ja, stara, ključ do uspeha je v interpretaciji. Tina, nekaj, kar ne boš razumela, kak je to, da s tem povijet, veš? Ne, sploh pa ne si kjeri se, še smo vcaj. Okej, tole naložim in objavim. Takole. Kaj pa zdaj? Ja, zdaj pa čakamo, da nas pograbijo meni. Kaj pa plakati, pa letaki, pa zdarjuj, pa shodi, pa momo, veš, bomo se malo kaj... Evo, naš plakat. Okej, a nisi mogla najboljše slike? Pa, bo... Pa to je zakon! Kaj pa normalno sliko? Tako je... čudna.
Pa, ti si šum. Ej! Ok, veš kaj, da sem zbirala tole sliko. No, ampak je bilo pa prijetno. Zaka? Ja, zato, ker sem se zdaj jenom prijetna. Ja, vidite, kak je lepo dela. Vsake lepko dela, če tep ni treba s prstom mignati. Oprost, ampak skozi se mogla delati, da vem, kaj dela, pa tudi, da me zanima. Čeprav me ni in nisem imela pojma. A da te ni? Ne, zanima me je samo on. Ok, ampak meni ta plakat ni všeč. Tak je, neresen. Ja, vse tako mora biti, če smo pa neresna lista, ne? Moj dedek vedno pravi, da moramo delati tisto, kar govorimo, pa čeprav je narobe. Ok, ne, ti hočeš povedati, da moramo biti neresni, ker smo neresni? Točno tako. Vem, ker res tudi na mojem vrede lahko kandidiramo. A ni to super? Da, super je. Samo uradno moraš vedenje država članic in že lahko kandidira. Ne, ne, uradno moraš imeti državljanstvo ene izmed država članic in živeti v ene izmed članic, potem lahko kandidiraš. Kaj sem pa jaz je rekla? No, okej, važno, da smo zdaj 3000 overjenih podpisov o polnoletnih oseb, druga so samo malenkosti. Ja, kaj pa zdaj? Zdaj pa, vi vas se morate naučiti program, ker se ga bomo res držati. Voljivci takoj zavuhajo, če hoče za nos potegnati. Okej, najc prebesi ta program, da bo ti nasrečna. Vse ima sem dve strani. Okej, Bojana, kaj še moramo narediti? Ja, mi da smo zdaj pravile par provokativnih izjav, ne, da se prerinemo v sprednje. Na temo okoljevarstva, varovanje okolje... Čista en je, sem da je provokativno. Ja, kaj pa jaz naredim? Ti najc. Ti pa bod sam red. Še nikoli do sedaj ni zunaj parlamentarna lista tako resno ogrožala najbolj uveljavljene stranke pri nabiranju podpore volivcev pri volitvah za Evropski parlament. Javno mnenje je v zadnjem tednu bliskovito naraslo podpori neresni listi. Trije, komaj polnoletni državljani, so svojim volilnim programom, ki je napisana zgolj dve strani in premišljeno uporabo družbenih omrežij, uspeli pridobiti množično podporo volivcev. Po zadnji javno mnenjski raziskavi bi osvojili vsaj enega od skupno 8 poslanskih sedežev, ki pripadajo Sloveniji, v Evropskem parlamentu. Prisluhnimo izjavi vodi vodilne stranke volilnih težav. Ne samo v naši stranki. Tudi jaz sem osebno zelo vesela aktivacije mladih v vseh tvorbah naše družbe. To je zagotovilo za lepši jutri. Seveda, šele jutri ali pa pojutrišnjem, ko bodo ti pogumni mladi ljudje bogatejši znanjem in izkušnjami, ki tako zahtevno delo zahteva. Njihov program ponuja preveč reflektirano in celovito rešitev problemov naše družbe in to je velik problem, veste? Politika se ne rada ukvarja s problematiko, ki se tiče navadnih ljudi. Politika tudi ni nekaj, kar je cool in kar bi se spreminjalo iz danes na jutri. Vse skupaj je principalni nesmisel in z inerentno pravico do rapinga ne bomo ničesar. A moramo spremljati na konkurenco, kaj če nas prehitijo? Verjam, še polži so hitrejši kot ti. So ja obtičali leta 92, oni nimajo za burek. Masten, slasten burek. Pa ne, kako masten, slasten burek? Sem ti ja rekla, da moš paziti na linijo. Si, ja. Ampak nekaj pa mora ni jaz, ker v teh bednih ribivih pahvih človek niti nima bolje doživljenja. Ja, prosim, ponovna pri telefonu, neresna lista. A, gospa Pavlina, težka. Ja, seveda se lahko tikava. Ja, seveda, kako da ne. Se razume. Ja, seveda ne. Kaj je bila res Pavlina? O, ja, je bila. Dobro, dobro. In kaj je hotla?
Ja, pobavila nas bila slavlje, kaj misliš? Zadrži, moram. Sarfastična je. No in... Ponujemo študijo tujini. Plača mi nam štolino, pa naši štipendijo. Če se omaknemo in javnosti, rečemo, da je vse skupi sam kot nekavoština. Ampak to, to je korupcija. Ja, pa kako? Lahko gremo študirati v tujino, pa še štipendijo dobimo. Štipendijo? Noro! Ja, noro, ja, ampak mi imamo to ponudbo zavrne, ne? Ja, ne, tako priložnost dobiš samo enkrat v življenju, da parlament pa lahko kandidira vsake tri leta. Vsake pet let, če kandidira za Evropski parlament. Lej, Polona je včasih res tako zavarna, nesramna in grozljivo rakistična. Ja, ampak? A, ne, to je to. Lej. To v bistvu razumem. Če ne spravimo ponudbe, potem mogoče jaz ne bom mogla nekako študirati v tujini. Hvala, ne. Isto se kar boljš počuti, veš. Si čas kaj pametno. Vem. Ampak vse eno lepši kot pametni. Poglej to! Prazen iz papirja. A ne, ne, isto je naš program. Ja. Tako boljš. Kaj pa delaš? Pravkar bomo dobili zasedno letalo do Bruslja. Nec, Evropski parlament je v Štrasburu. Vse ne morem verjeti, ti politiki. Ja, malo bomo tudi mi takšni. Ja, upam, da ne, ker če boš slučajno izvoljen in se boš tako obnašal, se ne boš mogli nikoli več usediti. Zakaj, ne? Zato, ker ti bo ta šuh ostal riti za vse večne čase. Ok, Polona, zdihni, zdaj, kaj na lobe? Ne moreš verjeti, kak je ta Pavlička nesramna. Je ponudila tak nizke zneske, da bi lahko študirala samo v Uzbekistanu. In poleg tega, ker sem ponudbo zavrnala, je najkoga objavila v medijih. A sem ti rekla, da se ne smeš in trgovirati, glasovi? Ponudna, trenutno so politiki ljudje, ki so odrasli v času, ki je bil kalkulator višek tehnologije. Sam res, ja. Ne, moramo se spet spomniti, zakaj smo kandidirali. Zato, ker si nas ti prisilna. Ja, no pa, malo je bilo pa tudi dolg cajt. Veš kaj, malo je prenežno povedano. Nekda, mogoče smo zato začeli, ampak zdaj imamo program. Zdaj vabim ljudi, da se nam pridružijo, da nas zagasujejo za nas, da nas izvoli Evropski parlament. Čas je, da spremenimo razmero družba na pozitivno in da se nehaj skoriščati. Komaj čakam, da bomo leteli v Brusel. Štrasbur! Pa tja. Moje letalo leti tudi do Tokija, če treba. No, tole me pa malo skrbi. Kva, se ne bomo z nečim letalo leteli. Pa ne to, bolišča so se zaprla in zdaj bojo objavljali rezultate sporednih volitev. Čaki, ma. Zdaj si bože zmišljuješ. Sporedno volite? Kako razliš to? Ti ali jaz, dej kar ti. Mediji izvedajo anketo ljudi na voliščih in tako ugotovijo, koga so izvolili. A ja? Ja. Zdaj bo. No, a gre pa ti da kufle? Čakaj še minutko, pa ti povem. No! Ni nam uspel. Ja, nič, ne bo. Zdaj smo se bo sama potrudili. Demokracija je od ljudi in za ljudi. Wow! Kdo ti je bo zdaj to rekel? Abraham Lincoln. Kaj to je on stari šumno brado in klobuko? Ja, tisti, ja. Konce.